Navihanke v družbi veselega muzikanta in levo, desno imam isto družbo, dekleta so zgovorna, tudi Luka mi je zaupal, da ste bile tudi na terenu zelo zgovorne, kaj več bomo o tem kasneje povedali. Drugače pa ste nekako osvežile svoje vrste, čeprav ste, kako ne rečem, dobile novo staro novo moč, ne? Kako to? Ja, naša Tanja Čeretnik je bila predzadnja harmonikarka, se je nekaj let nazaj poslovila, misleč, da bo to, ne? Ampak jo je nekaj držalo, da bi, mi smo zelo take fajne stike ohranili z njo, vmes je prišla Bernarda Podlesnik, potem se je pa Bernarda tudi nekako naše poti so šle malo na vsak na svojo stran. Tudi ima že otroka, ne? Mora ja, biti tudi že, družine vzrok. Tudi ja. Že. In smo nekako tako s Tanjo prišli na idejo, Tanja, kaj če bi ti prišla nazaj k nam, ko je bilo tako fajn, ne? Pa taka fajna energija. In je tudi ona pogrešala oder in to toplino in vse skupaj in je rekla, ja, dejmo še par let tole uživati in uživati, delati ne? Napolno. Ste se ostale strinjale? Ja, zelo, zelo. Ja, kako bi Tanjo opisali, recimo, no? Kaj ste pogrešali ta čas, ko je recimo ni bilo? No? Zdaj, lahko malo povemo, da bodo tudi gledalci jo še spoznali, ne samo kot dekle s harmoniko, ki jo že ima kar dolgo časa v rokah, ne? Zelo. Ja. In Tanja je v bistvu čisto en poseben človek, no, zelo inteligentna punca, zelo. Bančnica? Ja, tako, bančnica, ja. Zelo načelna, zelo sposobna. Se mi zdi, da ne gre na oder, no, da bi nekaj na pol znala, ne. Tako da jaz mislim, rada imamo, rada žurira z nami. Jaz mi je na kar žur. Ja, jaz skozi žur, ja. Žur. Sonja, se strinjaš. Ja, v bistvu res, tudi jaz sem imela najprej to asociacijo, da je zelo načelna in res tudi, je tudi nam všeč, da je, bi lahko rekli, 100% perfekcionist, ker res, če se nekaj ne bo dobro naučila, rajši ne tvega, ne. Tako da, kar se tega tiče, ampak ima pa tudi rada res tako disciplino, da res, se veš, kako je, kaj je pa pet deklet, pa nekaj ne, ja. Čekamo in potem hoče, no, zdaj se pa nekaj dogovorimo do konca, ne. Ker leti ponad kakšna tema en čez drugo, ampak drugače pa ja, se tudi tako razumemo in res tudi rade poklepetamo kdaj izven torej tega našega uradnega časa, da gremo na kakšno kavico ali pa kaj podobnega. Drugače pa, Jasmina, poleg tega, da rada žiriraš, ne, imaš tudi da rada živali. Ja, res je. Ja, in katera je tvoja najljubša žival? Ja, kar moj konj bo to verjetno, ne? Aha, ja. Malo sem brskala po fotografijah in ena izmed slik je tudi verjetno tvoja lasta konj, na katerem ja. Sediš. Verjetno, kako ja. Kako mu je ime? To je moja Santa. Dekle, kobila. Dekle, ja, kobila. Res se mogoče se to smešno sliši, ampak je res prav, imam moj karakter, ne? Taka, žurila. Dimjana, ja, kako bi se to rekli, ja. Nepredvidljiva. Taka prava baba, jaz temu rečem, ne? Sitna, ko je treba. Ampak je, meni je to super, ja. In tudi sama skrbi za njo. Vse te stvari, ki so potrebne. Ja, skrbim sama, ampak sem zelo, zelo veliko na terenu, tako da mami dostkrat prevzame vlogo to, no. Sam, kar se tiče tega, da je na hrani in tako. Jaham jo pa samo jaz, ja. Krasno. Malo sem povezala vse skupaj tudi s tem, ker zdaj imamo pripravljeno na fotografijo iz arhiva. Verjetno ne bo težko, je pa zagotovo povezana z vašim udejstvovanjem v glasbi na malce drugačen način pred leti. Tako da predlagam, da se ozremo v tale ekran, ki je pred nami in pokažemo malce drugačno sliko, ki bo seveda postajala ostrejša. Ne? Že imate kakšen navdih? Veš? Že ja. Veš? To so miške, ne? Ja, so, ne? Res in vsaka je. Ima tisto glasbilo, ki ga igra vsaka od nas. Lahko pokažemo že kar pravo sliko, odprto sliko. To nam je enkrat, mislim, da en oboževalec, kako naj rečem, krasno. Nam je poslal tole sliko na Facebook in meni je bila res tako simpatična. Tudi jaz moram priznati, da sem brskala, le s čem bi vas presenetila in ko sem ogledala tole sliko, mi je bila res odlična asociacija na vaše miške, ne, in na vašo zmago. Kaj, potem ima vsaka zdaj svoje ime tu?
Poimenovali jih sicer niso. Kdo je zdaj kdo? Tale na sredini bom kar jaz flauto, a ne? Po, potem poleg mene je Sonja saksofonom, zadje je očitno Jasmina, že igra kontrabas, a ne, Jasmina. Potem na mesto harmonike je kar klavijature, kar nič čudnega, ker namreč na veselicah tudi, tudi igramo zabavno glasbo in na klavijature, to je čisto vredo. Tanja. In potem spredaj še kitaristka. Tamara. Tamara, tako. Krasno, torej, zares lepa fotografija, ja. Res ni bilo težko, ne, in vesela sem, da smo jo našli in da smo jo malce pokomentirali. Miši pa so povezane z vašim udestovanjem na Slovenski polki in valček, tudi preteklo leto ste slavile drugo zmago po vrsti? Tretjo. Ali celo že tretjo po vrsti. V vaši vitrini se torej nahajajo potem kar tri priznanja, to je pa tudi en uspeh za dekliško skupino, da je trikrat uspelo. Ja, in to na Slovenski polki in valčku, a ne, ki je res vrh med festivali slovenske glasbe. Kaj pa letos? Ne, leto se ne bomo udeležile, namreč... Ker je tudi ne bo, aha, ne? Ne bo, točno, ja. Ja, moramo ampak lani povedati žalostno dovico, ja, lani smo pa res slavile in ta naša pesmica Pokaži mi, da me imaš rad, je res toplo sprejeta. Kje bomo tudi danes slišali. Novi imidž, vidim, ste poskrbile tudi za nove fotografije. Še nekaj o tem nakratko. Ja, nove fotografije si jih videla? Ja. So super, ne? Ja, ja. Ja, zato vedno... Za moške oči še posebej. Ja, zato vedno poskrbi super, super naš fotograf Matej Vranič. Iskrena hvala, res slikce vedno izpadejo seksi, ampak elegantne, ne? No, imič, ja, še prihajajo nova oblačila, to je naša strast, tu vedno se rade preoblačimo tudi na špilih, da čim več vidijo naši gledalci in poslušalci, tako da bi še kjera kaj dodala. Odlično, povedala si vse. In upam, da so tudi gledalci slišali veliko lepih stvari in izvedeli še kaj več o navihankah. Mi se seveda družimo z vami tudi v nadaljevanju, zato le ostanite v družbi veselega muzikanta. Naj živi vesela družba, glasba naj odpre srce. Lenže smeje, deklica se lušna, komaj čaka, da spet plesat gre. Naj živi vesela družba, veselica ni vsak dan. Naj kar čakajo skrbi in služba, danes praznik pravi svoj ima. Misel na tiste dni, v očih mi zvizde prebudi. Moja domača vas ob njej pa polje mi zori. Misel na tiste dni, ob meni pade klesi ti. Še sanjaš v noči, prvi na smeh pa čas kar beži. Zaljubljenja. Prka mlada puška unila je srdi. Pozno temne noči, ko se že sladko spi. Francel naš pa zlojtro pod oken se vidi. V volčjem sem otoku te spoznal. Tam, kjer sem vidi zimlje tisoč rož. Najljepša si med rožami bila, vabljiva kako cvet in krhka vsa. Izmed vseh, ki boste oddali svoj glas, bomo izžrebali nagrajenca, ki bo prejel digitalni fotoaparat. Ogledali smo si kola štirih tekmovalnih ansamblov meseca aprila. Pokličite na 090-6767 in pritisnite številko 1, če glasujete za ansambl Rober. Številko 2, če glasujete za ansambl Tomaža Rota. Številko 3, če boste glaso dali za ansambl Obensanj. In številko 4 za ansambl Glas. Glasujte in spremljajte našo spletno stran www.net-tv.si in oddajo Ugankar. Na takšen način boste izvedeli, če ste srečo imeli prav vi. V novi glasbeni izvedbi pa vam podarjamo navihanke. Muzika.
prišlo zares. Zasuči me, kot znaš ledi, zasuči, naj se vse vrti, naj bo ta noč le najna in naj nikdar se ne konča. Zasuči me, kot znaš ledi, zasuči, naj se vse vrti, suči, suči, suči me, to želim si le. V naših oddajah vam trenutke z nami popestri tudi Lojzek. Vabim, da se mu pridružimo. Evo mene, zdaj spet sem z vami. Joj, tu se malo z dečki, malo se razgovarjamo, pogovarjamo se, ne? A dečki so malo, tak so navihani, toti dečki z NTV-ja. Meni pravijo, Lojze, kaj vi ono poznate od navihan, kak špila na flauto. Pa kak ne bi Mašike ja pozna, joj, kaj ja Mašiko vidim, kaj ja toto Mašiko vidim, kak to špila i kak to ona skače. Joj, bože moj, tak oni filmi, kak so majo one počasne posnetke, kak preko travnika, dirkajo, joj, ja se jo kak si jo predstavljam, tako jaz grem spat, tak Mašiko celo noc sanjam. Jaj, kak so te luškane navihanke, a Mašiko mam na raje, to njo to na ne, noč stop gledam. I jaz moram reći, če Mašike ne bi bilo, jaz tu ne bi imel, vete, tak malo, kak vam, tak pokažem, ne, ja. Ja sam še malo starija, je, rad pogledam neke mladega. Posebnost naših oddaj je tudi ta, da z veseljem potrkamo na vrata naših glasbenikov. Kako so se v domačem kraju znašle navihanke, si poglejmo v nadaljevanju. Končna destinacija našega tokratnega potovanja je bil Žalec, kjer smo se družili z ansamblom Navihanke. Ob stopu so se punce ravno pripravljale na krajše vaje, ki so jih organizirale posebej za našo ekipo. Nas pa je že takoj na začetku zanimalo, kako je ansambel sploh nastal. Torej, najprej je bila audicija, kjer je naš šef Marjan Herzog zbral pač veliko punc na eno audicijo, oziroma jih je bilo več in potem je poslušal, jo, kjera bi pa zdaj bila za ansambl najboljša. In potem je, v bistvu so mi da se Smino prišla, no, pač v ta, to zasedbo, pa še dve punci. Potem pa se je pridružila še Sonja, brez audicije. Na protekcijo. Ne, to so hezom, Sonja se veš, ne.
V glavnem, Sonja je hčerka našega Marjana Hercoga, ki je prej igrala pri Mladih frajlah, potem so pa Mlade frajle se razpustile in je Marjan videl idealno priložnost, da pa Sonja pride k nam in imamo duet saksofon flauta in je zopet nek nov zvok, ki bo zanimiv za občinstvo. Na začetku so med izvajanjem pesmi uporabljale tudi bendžo. Po petih letih je ansambel zapustila Neža, ki je igrala harmoniko. Zamenjala jo je Tanja, ki pa je tudi sama po kratkem času zapustila ansambel. Vendar se je vrnila in še danes v ansamblu igra harmoniko. Kasneje se je ansamblu pridružila Tamara, ki igra kitaro. Podobno kot je bila pestra izbira članic ansambla, je bilo enako tudi z izbiro imena. Ja, v bistvu ime, jaz smo dolgo razmišljala, kako ne, priti do pravega imena. Marjan je najprej imel idejo, da bi bile pogumne planinke, ja. To je zelo zanimiv, ne. Pa še obleke si je zamislil. Ja, vse v bistvu je bil koncept zanimiv, ne. Obleke si je zamislil, da bi planinke imela tako na aftrah. Ja, ampak smo takrat rekla, da mogoče pa ne, ne. In pa sem jaz nekaj odprošla na idejo, da bi pa mogoče pak bila navihanka, ne. Pa smo kar nekaj odprijele, smo se začutile v tem imenu, tako je nastalo ime. Kar se tiče pa oblek, ja, to je pa tudi dost zanimiva zgodba, obširna zgodba predvsem, ja. Nekaj si same kupujemo, nekaj nam delajo kakšne znane kreatorke. Vsak ansambel svoj uspeh vidi skozi svoje oči. Navihanke so prepričane, da lahko njihov uspeh povezujemo predvsem s trdim delom. Prvi vrsti je znanje, ne, vsakega inštrumenta, vsakega posameznega inštrumenta, potem pa veliko vaje, res zelo veliko, torej samo vsaka zase veliko vaje in tudi potem skupaj, da smo res veliko vadile, imele tudi mentorje, Mitja Masnak, Brane Klažo, Romana Cofuta, vsak za, torej eden za trio, drug za petje, tretji za aranžmaje in seveda pisanje melodij, tako da je bilo res veliko dela, res lahko rečem samo vaja in se je potem to tudi pokazalo prav z številnimi nagradami, da se je tudi ta trud obrestoval. Za narodno-zabavne ansamble je značilno, da je njihov uspeh velikokrat povezan z nastopi v tujini. Za razliko od konkurence, navihanke niso obiskale Severne Amerike, temveč eksotično deželo na vzhodu. To sem lepa povabljene strani enega avstrijskega menedžerja. Ta je bil pa povezan z dvema Kitajkama, ki sta delale v Avstriji in potem so ta, pač iz na Kitajskem organizirali etnofestival. In tam smo v bistvu bili povabljeni različni sestavi iz vsega sveta in tam smo res spoznali veliko fajnih ljudi, fajnih glasbenikov iz vseh koncov. Iz Afrike, iz Nove Zelandije, iz Irske, iz Kanade, vse povsod. Smo se podružili tak v tistih desetih, koliko dni smo bile? Deset, a ne? V tistih desetih dneh napolno. Spali smo po moje eno do dve uri na noč, ker se je vedno skozi vmes kaj dogajalo. Je pa tukaj ena anekdota, ki jo moram povedati, ne? Mi čist neprespane smo mogli zjutraj vstati, ker smo imeli že dopoldne nastop. In cele zaspane se usedemo v tale, avtobus. Modil se nam je pa na nastop zelo. In potem smo imeli policijsko spremstvo. In ko so nas peljali po tistih njihovih cestah, ki so očitno imeli delo na cesti, lukne na polno, nas je vmes, ko smo hodile spati, metalo en tukle visok, po mojem, grozljivo. Tako da smo rekli od takrat naprej, da v Sloveniji nikoli več ne šimfamo cest, ker tako so pa tam ceste bile obupnem stanju, pa v Sloveniji niso. Kot poseben dosežek si navihanke štejejo tudi nastop v Zagrebu leta 2009. Ja, res je, predvsem hrvaška publika nas je nekako vzela za svoje že od leta 2002, ko nas je opazil Boris Pavlekovič. Z njim smo v bistvu obredle kar skoraj da celotno Hrvaško Zagorje in tam so nas res vzeli za svoje.
Zelo nas imajo radi, našo glasbo. Zanimivo je tudi, ker smo punce in normalno, pač, da sploh igramo in še povrh tega skačemo, smo živahne na odru. Tako da tudi me zelo cenimo to, da nas tako spoštujejo in vedno rade prihajamo tja. Zato nam je tudi bil cilj in velik ponos, da smo bile v Vatroslavu Lisinskem, ker je to nekako tako kot pri nas sodelovati oziroma nastopati v Cankarjevem domu v Ljubljani. Tako da je to tudi bil svojevrsten dosežek in tudi smo še potem naknadno dvakrat nastopile tam. Gasile smo! Ansambel Navihanke se torej lahko pohvali številnimi dosežki. Za nekaj minut se bomo znova prepustili glasbi in ansamblu Navihanke. V 12-letni glasbeni karieri se je zagotovo nabralo veliko lepih spominov. Najljubše tri predmete v nadaljevanju prinašajo naše gostje. Takti domače glasbe pa bodo še naprej odlično dopolnjevali glasbeni sobotni večer. Kot prih bi bežal, zdaj čas upustiva, da stopi spišal. So dnevi vsi isti, ne morem naprej, ne iščem koristi, v oči me poglej. Srce že kamen in hladno kot led, vsak mi je plamen, ostala je sled. Tišina me molze, ubija mi moč, obriši mi solze, odkleni obroč. Pokaži mi, da me imaš še rad, svoj način najraje znaj. Pokaži mi, kot si mi znal takrat, in prosim, da sprašuj zakaj. Pokaži mi, da me imaš še rad, bom si leti edini znal. Pokaži mi, noco je misel splat, in tvoj dotik prišel mi prav. Pustiva, da stopi svišal. So dnevi si isti, ne morem naprej, ne iščem koristi, v oči me poglej. Srce že kamen in hladno kot led, vsak mi je plamen, ostala je sled. Tišina me molze, ubija mi moč, obriši mi solze, odkleni obroč. Pokaži mi, da me imaš še rad, na svoj način najraje zna. Co je miso slad, in tvoj dotik prišel mi prav. Pokaži mi, da me imaš še rad, bo si le ti edini znal. Pokaži mi, no co je miso slad, prišel mi prav. Pokaži mi, no co je misel smrat, bit tvoj to ti prišel mi prav. Čas beži in že smo v tretjem besednem pogovoru skupaj z Navihankami. Danes so odlične na našem odru. Slišali ste veliko zanimivih skladb in zagotovo tudi še kakšno zanimivo besedo. Vedno smo radovedni, kaj bodo prinesli naši glasbeni prijatelji s seboj. In tudi Navihanke so bile zelo izvirne. Stvari, ki jih še nisem videla in me veseli, da jih bomo danes predstavili. Bomo kar s tabo začeli. Si dobila asociacijo za ene te mrzle zimske dni, da še vedno rabite odejico? Ne, mi vedno rabimo odejico. Tudi, ko je najhujše poletje, ko se usedemo v naš kombi, tako zadremamo sladko,
in kadar zadremaš, te kar hitro zazebe. In odejica je nujno, nujno, nujno mora biti v kombiju, da nas ne nazebe. Ima potem vsaka svojo odejico, svojo barvo, ime zapisano, da se ne prepirate? Vsaka ima svojo, nekatere imamo tudi polštre, ne, da vrat preveč ne trpi, tako da vsaka ve, katera je njena. Kdo pa vozi? Do sedaj je vozil naš šef Marjan Hercog, vendar z letošnjim letom pa iščemo novega voznika v bistvu. Vsi možni kandidati se lahko prijavijo kam? Na Facebook. Ker na Facebook, na Vihank ali pa na spletno stran na ansambel, ne na spletno stran, na mail ansambelnavihanke.com. Torej rabimo voznika. Kakšne lastnosti mora imeti? Lep, mlad. Mora biti mlad. Lep, mlad. Premožen. Ne. Premožen. Ne, v bistvu, tak, simpatičen, preprost. Mora imeti živce, ne? Pa živce, ja, mora imeti za naše pogovore, ki se dogajajo v samem kombiju, ker to moraš res imeti živce. Zato Marjan je že čist posebej vseh tej 12. Pa da se stop vozija, ne? Boga je oče. Stop vozija, ja. Dobro, gremo na naslednjo najljubšo stvar, ki je lepa, odeta v rozo barvo z bleščicami. Bi rekla, da je povezana z vašim show programom. Tako ne? Je, ja. Tole je eden izmed kostumov. Ja. Ne bom izdala, katera, a ne? Katera show točka je tole. Naj pridejo kar sami gledalci pa pogledajo, kaj vse mi izvajamo na naših igranjih. Drugače pa naša igranja so polna show programa, takih zanimivih točk od kankana naprej, a ne? Tudi trebušni ples se znajde vmes in je to taka lepa popestritev za vse, ki pridejo. Kdo potem se šije vsa ta oblačila? Ja, zdaj si me dobila. Sonja, to boš ti verjetno vedela. Kdo šiva? Mislim, da je Mojca tole šiva. Ja, tole nam je zašila gospa Mojca Ševilja iz Vojnika. Ona nam je tudi v bistvu že obleke za kankan zašila in nam v bistvu kar pomaga pri teh, ker je kar zelo spretna, ne? Dosti je tudi ročnega dela in je treba dosti na roke zašiti, tako da nam kar lepo priskoči na pomoč, ko rabimo kakšne kostume za nov show program. Kdo pa dobi idejo za nove točke, korake, ne vem, kdo je zadolžen, katera? Zato je pa nobena od nas, ampak zato imamo prav posebno koreografinjo Milanko Kralj, ki vedno poskrbi, da so naše show točke res nekaj izjemnega. In kje potem vadite plesne korake? Vadimo kar pri Jasmini doma, tam, ko imamo vajo, to je v Zavrhu, blizu Žalca in vedno nam prijazno odstopijo prostore. Ali pa kar igrišče tam igrišče, v Zavrhu, ja. Rabimo vedno veliko prostora. Na vihanke sredi belega dne ali bolj v večernih urah? Ne, kar sredi belega dne je bilo lansko leto, tako da so pol taki mali mulček, ki vršli pa nas gledali, se spomnite. Le kaj počnejo, ne, tele. Tale dekleta. Tako. Še tretja najljubša stvar, Sonja, tebi so jo dali, ja? Ja, meni tak, je zelo sladka, zdaj ne vem, koliko lahko pokažem, ne, zaradi reklame. Iza ovinka, tako. Iza ovinka. Ja, nikjer ni, da ne bi pisalo, ne. Tako jo dej objamijo, tako. Torej, to je pa v bistvu ja čokoladica in nekako se je to nasploh smo vse sladkosnedne, se je pa zelo tale naša strast očitno razvedela tudi med oboževalci, ker zlasti v preteklem letu, torej v letu 2012, med našo glavno sezono, je bilo spet polno oboževalcev in so nam začeli prinašati čokoladice. Tako da očitno ne vem zdaj, kaj to pomeni, ne, da ali smo presuhli, se moramo zrediti. Tako da res... Kar tekmovali pol med seboj, se mi zdi, kdo bo več prinesel. Točno, pol so že tudi tekmovali, kdo bo kaj več prinesel. Kaj se zgodi, ko ostane zadnji bombonček, recimo v tem primeru, za zadnji srček čokoladni, kdo? Tukaj smo založene, da se to ne zgodi. Res smo tukaj založene. Res hvala vsem, ki nam prinašate vse te dobrote. Tamara ima po moje omaro polno doma in vsak špil prinese na novo. Mislim, da rekord je bil 17, koliko mislim, čokoladic. Od enega čokoladic. Čokoladic. Odlično se razvajajo tile vaši ljubitelji vaše glasbe in zagotovo bodo z vami še v nadaljnih letih. Se še ne date, želite kaj, ste si zadali kakšen cilj, do katerega leta vašega štetja. Ne? Zdaj smo pri 12. Mi gremo
gremo tako po vrsti. Aha. Najprej smo imeli 5, potem smo rekli, pa dejmo do 10, zdaj smo rekli, pa dejmo do 15, pa bomo rekli do 18, pa bomo rekli do 20, bomo videli. Pa bote pa videli, ne? Ja, bomo videli, kako bo šlo vse skupaj, glede tudi družine, namreč zdaj smo že tudi en take lete, da bomo počasi začeli. Stare še, ne? Ampak ja, upam, primerne. Da ne bo, upam, da ne bo to preveč vplivalo, no, na delovanje ansambla, ker se mogoče želimo, da bi me to malo dlje časa delali, ne sam do družine, ne? Vam glasba ogromno pomeni. Hvala lepa. Še enkrat se slišimo, malce poštudirajte, kako je bilo skupaj z Lukom na terenu. Če ste ga peljali kaj v hlev, oziroma ali ste se držali samo sobe za vaje. Drugače pa vam, spoštovane gledalke in gledalci, želimo, da nas še naprej spremljate in seveda pridno glasujete, kajte glasovanje še vedno poteka. Naši štiri tekmovalni ansambli meseca aprila se borijo za vaše glasove in samo eden bo odšel v finale. Zdaj pa zopet malce smeha. Joj, kak je bilo fajn, ko sem zdaj to videl malo. Joj, dečkam sem tudi malo zapiti, veste, tak da ne bote vi mislili, da Lojzek škrtavi, da ga samo dečki snemajo. Dečki so vsaj pili, so jeli i prosili su me, da im dam še jedno klobaso za domu. Ka so i take dobre klobasike niso jeli. Samo Lojzek zna dobro klobasiku naredi, tako da je čvrsta, trda, taka basika i da se dobro posuši. Jaz to mam taki fini recept, kaj sam ja dečkima povedal. Ka klobaso naredite, ta jo treba malo posušiti i kak veš da je dobra klobasa suha. Tak da jo vzameš ven z lesike, ne, i onda jo probaš jednomu na hrbtu. Ak se očvrsti, ak se malo oslukne, onda še ni dobro suha. Onda je treba še malo v lesiku dati, da še malo ona potrpi, ne. A tak da te vedli, kad te klobase delali. Samo čuvajte, kad se te s biciklinom vozili, kad sem vam že povedal, kak sem pao. A dečki su rekli, da sem povedal, malo sem pozabil. Oj, oj, oj. Veselo kramljanje ob glasbi nadaljujemo po kratkem predahu. Prav kmalu pa vas še enkrat popeljemo po prelepi Sloveniji.